Veste kaj, se ne vemo, ne dneva, ne ure. Hingeli, cajt, herkom, der to, to menš, to got, od feb, te got. Človek dele dobro in boj se Boga. Torej, gre za našo resnično medsebojno ljubezen. Ta pa zahteva tudi marsikaj od nas, ampak veliko, veliko več pa dobimo. Naj dobijo vsi tisti, s katerimi se boste srečevali v teh praznikih, več, kot si vi sami živite. Torej, izpraznimo svoje želje, svoje hotenje, da nas lahko Bog napolni s takim odnosom do vseh, ki ga On hoče, ne mi. Veliko da reši na koncu. Amen, ker je kot priliga. Lep pozdrav vsem, vse dobro.